Spoštovani gostje, vodstveni delavci, gospa Lovše in gospod Lovše, spoštovani povabljeni. Zbrali smo se danes tukaj, da bi odprli salon, ki bo omogočil nadaljni razvoj, kajti firma AC Lovše je firma, ki ima vizijo, ki ima strategijo razvoja, ki gleda naprej, ki se nikoli ne ustavlja ob ovirah. Lahko, da se komu kdaj trn v peti, ampak trn se izdere, peta gre naprej. In potrebno je vedeti, da na Gorenjskem bo sedaj bitka trda. Težko bo kdo presegel profesionalnost, težko bo kdo dosegel to hitrost razvoja, ki jo ima avtocenter Lovše, kajti niso toliko hitri, kolikor avtomobilov prodajo. Recimo, ko pripeljajo avtomobile, jih skoraj ni treba peljati iz tovornjaka, ker so že skoraj prodani. In to veliko pove, kajti Toyota je avto, pri katerem samo prodajaš, umažeš se pa ne, ker okvar skoraj ni. In to je pravilna strategija. Kajte tisti, ki bo znal, ki bo videl naprej, ki bo vedel, da je prihodnost v alternativnih virih, ki bo znal spoštovati okolje, ki bo znal na nazadnje spoštovati človeka, ki pripelje avto na servis, da ga obravnava kot stranko. Kot nekoga, ki ne samo, da bo plačal, ampak bo se zadovoljen peljal. In to pri Lovšetu znajo. Ko sem se pogovarjal z ljudmi, pravijo, da komaj čakajo, da bo servis. Ker je pri njih tako lepo. Zato, drage gostje, želim vam še naprej lep večer, da bi ga preživeli prijetno, skupaj s tistimi, ki jih imate radi, in da bi se znali poveseliti, jutri pa bo nov delovni dan. Hvala.